Haja, parkour! Živjo, a imate radi parkour, pa se nočete ubiti, no potem je ta igrica prav za vas. Danes bom igral BeamNG Drive in ta mapa je parkour s tovornjakom, poltovornjakom. Avti, ki skoraj v Sloveniji ne obstajajo, zato ker skoraj ben ne rab tak avto, ker nismo tok delani ljudje kot Američani. Ampak pravila so, uporabi normalen tovornjak, ne smeš golfati, zmagaš, če preživiš z avtom, pa shranaš loka samo na določenih platformah. Tako da gremo, parkour. Jaz sem vedno hodil to probat, sam koli nisem hotel umret, ka vem, vsakeč, ki bi kaj skočil, bi si polomil kaj in kabum. Vidiš? Oj, what the fuck? Naš tovornjak glih, ker ni vedel več, kva je gravitacija. Ful dobro. No in to je ta platforma, kaj pa pol vsakeč shranaš. Evo, zdaj shranjen. Tako da vsakeč, ko resetiram, bo na temle nivoju. Jep, neki tazga. Ok, cool. Prvo smo na... Wow, tola bo pa zanimiv. Ja, potežav... Ej, avtos, na mer bod, prosim, ne me ubit. Prvo smo naredili brez problema, zdaj pa ta druga, veš, to je že malo teži. To je že malo bolj natančna dela. Sam gaz! Sam gaz, gaz nam kol ne zafrkne. Jep, kena, ste videli to. Vsakeč bom shranil, zato ker smrt mi ni všeč. Čak pa moram jaz kle? Olej lukna, čak parkour, wop! A to pomeni, da je preživel? Ne, to ne pomeni, da smo preživeli. Avto preživi sam takrat, ko ga lahko še voža, se pravi, to ni bilo. Pršel sem čez oviro, ampak nisem preživel. Ja, odlično nam gre, že pri ta drugi, pri ta tretji oviri imam jaz probleme. Ali moh sem? Jep! Daj, malo se še prevrn, malo se še obrn, malo se še obrn. Evo ga, kena, ne, dobro je, kenač, parkour. Ok, to smo naredili, shranimo, ker sem loser. Dobro je, ko vsakečka shrana se dejansko avto poprav, saj to je dobra stvar. Ga lahko vsakeč uničeš, kva je to, kle? Aja, mejhen skok, a to je bilo to? Naredo. Eto, stopničke, to kenač, model jaz imam pick-up. A sem jaz? Kaj je bilo to? A ja, rezervno gumo sem zgubil. Mi je bilo čudan, kaj je od spodi zmanjkal. No, vse rezervne, itak ne rapeš, če imaš vse te kvalitetne, ne? Kaj je to? To so ne vojaške vaj. Blank, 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 blank. Dobra, jaz sem spoh raben skr... Njeva, to je prelahko. O-o. Pa sem uničil avto. Vješ, takrat, ko pa ne shranam, pa zafrknem. Zato moram vsakeč shraniti. Ok, počas na klanc dol, poč... Ujoj, to je pa oran klanc. Kva sem jaz klele ton... Hehehe, normalno. Mal več gasa. Gremo Tony Hawk'u pol tovornjak. Jebem ti preval. Mal bolj gasa, ampak ne to... Ja, zdaj pa gas. Pet gor. Plezi koza ena od avta. Priden! Uspešno deluje moj sistem. Kaj pa, kle zdaj taktika? Neč, to s... A čarim počasi je... Okej. Dobar je, to se šel ne ta lahki, ko ima prčala zeleno boštala. To je zdaj samo ogrevanje naših gum. Upam, da je to avtomatski sistem vožnje, da nijem dejansko enega človeka noter, ki dela te stvari. Kaj je bilo to zdaj? Neč, to je bilo, kva, mači kasel. Ne, so res ko easy, ne te pa malo presenetijo. A kle sam gas naravnost, pa gre... Sam gas! Vidiš, gas vedno zmaga. Kva je to, Atlant? Ja, super, car. No, pejmo v tole tubo noter, kakor da sem črl. Pejmo noter v maternico, kakor da se ponovno... Dan? Neč ne vidim. Jaz sam gas držim, po moje, da je to ključ do uspeha. Jep, avto rojeva in rojdil smo se. Kanačal, jaz smo že na rdečem nivoju. Aha, naslednja težavna, stezavna številka dve. Kontejneri! To je na roba, ki jo ful rabijo. Ej. Padačinka! A kle je taktika, da rim počas, ali kaj je kle taktika? Al pa tudi ne. Oja, to bo velik problem. Ljudje, jaz nisem kje preveč izkušen vozač z teh stvari. Aha, desni. Jebem ti avto! A lahko jaz malo dvig, da je malo zaleta mogoče. Zalet vedno pomaga, zaleti se varit, če ne gre drugač. Samo gasa, gasa, drži ga, jebem ti gas. Mogoče gas ni rešito, ampak bomo mi še kar probavali, če je. Aha, jep, Beyblade. Ali je tako zgleda, če rim jaz na led drsa, čist isto je, sam na tla pol padem pa umrem. Kaj je kle res taktika, model? Ja, to tudi ne. Ja, ne.
Čak, ne, ne, ne se zataknem, zataknil sem se. Pa kako sem se zataknil, on ima to 4x16 motorja. Mogoče moram res počasi, dejmo počas pa natančno. Hop. Dejmo, tudi koze počas plezajo gor v goro, pa preživijo gor v goro. Jep, jaz sem koza, modre barve na kolesih. Ne, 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 ojoj, panika. A ja, to je šele ta druga težavnost. Ja, se je v redu, imam jaz to. Ne, moj odbijač, no, pet gor! Ujga, jajcne. Počasi se daleč pride, ali pa nikamor ne prideš. Stari, za pick-up si zelo neuporaben, tip. Ojoj. To glih ni bil zvok veselja. Počas, ampak vsem dost hiter, ne? Ja. Malo bolj na desto moram, po moje. Aha, zdaj pa malo bolj levo. Levo sem, hudiče, levo sem rekel. Počas, počas. Ne, ne takoj v prazno mi kle vrtet gum. Ja, se gre sam za tvoj življenje, ne skrb, majster, sam dihi. Dihej. V redu je. Dober sem, res dober. V desete sem dober. Ko je to, nekla ista takt. Ne, ni, gas, levo, levo, desno, desno. Skor, na polovico sem vršil. Sam klej, moš med saj malo hitrosti, dragač do... A pa tudi ne rabiš me toliko hitrosti, čakmo. A, pa za koga spet klej dol, nehi dol padat. Veš, da umreš, če dol padaš. Hangale, wop, wop. Oja, jaz bi roh Rally Cross vozil. Jaz bi roh testiral nove Tesla automobile, tok znam... Vozor, ne. Ne. Model, imaš to? Imaš to? Zdaj pa sem gas, gor na platforma. Pridem, kuža. Shrani, ne pozabi. Ok, zdaj pa zalet. I zaleti se v smrt. Gabara! Ojo, ok. Kva? O, hudo auspuk smo uničili, ker naenkrat ima ful dober motor. Vide, zato če hoče dober motor, pa ravno sam auspuk dol utrgite. Res, da pol na servisu v osnovi čez pustil, na... Ni servis, kva je že uno? Na kontrol... Pa kva je s tem auspukom, daj mi mer. Una kontrola. Je nov naprej spustil, ampak dober. Boj! Imaš pa toliko zvok boljši, ker nimaš auspuha. Straight pipe. Gledaj, plezi. Ja pa... No, to pa ni več dober. Range box, low range. Čak, a imam zdaj uno? Čak, jaz kle lahko nizki način ali pa ne nizki? Ne nizki. Aha, mogoče moramo imeti ne nizkega, veš, ker plezamo in pa... Moš imeti nizki način prestave in vožnje. Ja, jaz vem, kva govorim. Sam dobro, ker vedno kakšen v komentarjih pol, ker mi lepo obrazlož, kva kaj dela, jaz pa pol vedno pozabam. Tako da so videi skoč zanimivi, kako sem jaz budala. Ne, imam. Pa kva tukaj skače? Sti na trampolinu, model? Ejt, no. Ne. Ojoj, slaba točka. V redu je, dobra točka. Uspelo. Shrani. Eko mi čakam od Luna Park tamle gor, une cevi. Klej, sam gas. Gas malo bolj desno. Dobro, ta je bila v easy. Model, če men to rata, lahko rata petletnemu otroku ali pa še manj. A veš, vi kaj gledate te videe, lahko sam rečete, ole, kako sem boljši od tega. Jaz vam dajem samo zavest, da se jaz budalo in sam ga sebe delam. Low range, pejt. Okej, zalet. Dej, low range, gasa. Aha, vidiš? To pa ja, plezaj, koza moja, plezi. Kanači, smo dobra tovornak, je dobra reklamca za tala pol tovornak. Oja, spet se gremo noter udit. Dan prepad, ojoj, to je pa malo hujko, ker Atlantis. Kamera se v redu je, gas. Ja, jaz sam gas držim. To ni vedno dobra rešitev, ampak upajmo, da... Ne, ni. Engine damage, narobe sem obrnen, ni dobra rešitev, počas očitno. Počasi se pride kakor želvica, ampak si živ. Zato pa želve... Bo, tukaj še bremze ne delajo, model. Z razlogom želve živijo 200 let, če rabijo 100 let, da pridijo do hrane, sam pismo. Rally Dakar, gremo, vrti se, jaz sem črl, ali pa krt sem ratu. Aja, to je bilo to. Se, ki pogruntaš, kaj, fora, u izi zmagaš, to je pa visok. Jaz kler rabim zalet, hitrost rabim. Zalet se ti na gas, dej. Opeko na gas pa moli, da boš gor pršel, gremo. Nitro. Nimamo nitro, prden, če nimaš nitrota. Pi. Ojoj, to je pa še dolga do gor. Aha, lukne. Prej,
Ja, lukne. Ups, a to pomeni, da sem preživel, ker sem cel čez pršel sam? Ok, počas, počas in hiter, počas, zdaj pa bremzi. Pa kako delam jaz wheelie? Te pa v tovornaki so smešni. Te vzmeti so tako mahke, ali kva, ali kako že to. Ok, ja, knč. Malo škripla, ampak dober. O, še malo pa gremo na težji level, še malo. Jaz sem prepravljen, to je prelahko za mene, to je lahko sem. To je prelahko za mene, pa se pa zataknem na te kozlari. Skoči no to črl. Uiii. Opala. Oje, lukno mate, pazi. Kdo je to gradil? Na robe sto... Jiii, modra barva. Tukaj se pa lahko že potiti začnemo. Malo težje, ampak vsem pre... O, kva dobro zgleda ta tubo, dejansko. Kva je taktika? Ful vali gasa, predvidevam, ka gremo gor, levo, nekam, okej. Okay. To zgleda, kakor da bom malo šel v drugo dimenzijo. To so oni wormholi, a veš, ki jih imate v Star Treku. A so tam tudi te wormholi? Ne vem. A? A? To glih ni kaj težko? Ne, ne. Jebe, je pa kar dolg padec, klele dol. Jaz bi rekel, da to kar umreš, no. Ta ni bila težka, ampak sam nadležna, da se moraš na koncu staviti. Zdaj vemo. Mal kavice za spodbudo. A ter ta moja frizura, ki si le se operam, je pa tudi kar afro rata, Madonna. Dej nehi se gleda to frizuro pa vos, ne bi tako zdaj samo všečna, no. A ja, upam, da vam je všeč ta video serija. Prosim, pritisnite like, naročite se, hvala lepa za vso podporo, zdaj pa naprej bozmo. Mal se pa ja treba prodaja. Aha. Ja, jaz se sem ugotovo, moraš bremzat. Kola lepo, počas. Sploh nič nisem pa kvaril avtka, ne. Aj, kle so same te lukne, a kva. Ja, tudi prav, zato kde nič no videl. Jep, lepo. Pa drugač, jaz nič. V redu, jep, lepo. Jaz se kaj dogaja? Zdaj pa bremzi, ka konc. Kar sem prišel na konc. Čak, dej da gremo pol v tole kamero, to mora biti zanimiv, da bom dejansko kaj videl. Ja. O, moj bog. Jaz nisem tok za tele roller coastere parke, veš ti... Ja, ful valik vidim, brat, a ne, moj legenda. Joj, tipček, buraz, kva se kle dogaja, buraz, boj, buraz. Lukna, buraz, joj, buraz, zadev sem se, joj, poklič AMZS na pomoč, buraz. Teba... Bremzi! Kje sem? Nisem, nekje narobe. A. Živja. No, jaz sem preživel, kakor vidite. No, to je pa zelo nadležna mapca, ne? Mislim, level. Kva ne izkle, kaj delam, če nič ne vidim? Sploh nam gasa držal, stari. Mogoče je to taktika, brez gasa, avtomatsko vožnje. No, se igre brez gasa. Ne, kar put... A pa malo gasa pa rabeš, no, ajdo. Malo gasa. Kje je bela svetloba? Gremo proti svetlobi. A jaz to lahko ga obrnem? Dej, dvigam se. Živjo. Ne, dejmo malo glfat, tako da... Ja, ne, vse sem upravil. O, knč, joj, jaz sem toliko močen, sem sam avto prestavil. Dejmo ignorirati to. Pač ne da se mi stokrat čez isto iti, no. Ne, low range, a ne, spet sem se zataknil. Ne, zdaj ta low range taktika, ja. Imamo to. Dajmo malo gor, aha, zdaj pa levo. Očitno ni glih low range taktika, moramo kar brzina taktika. Pa dajmo enega na hitrca udarit. Pripravi se, gasa. Levo, desno, levo, desno. Nič ne vidim, bremzi, vse je cool. Perfekten ga si naredil. Joj, sem ponosen sam na se, jaz sem ti Colin McRae. To je v času na Colin McRae. Starodavni Rayleigh, to je bila igrca Colin McRae. To je bilo iz mojih časov. What the fuck, kva se kle dogaja. In to je pa kao težak level produni tobi tamle notar, un čreves je tam, kada sem se isrol ven. What the fuck je... Preživi avto. Da. Lej, ka grem 200. Dej še, 203. A je, tako se v prazno vrti, ne?
Pa vej, gle, taktika. Sam greš pa molaš. Pej, ne se ustav. Low range. Paj. Ja, ti si dober. Dober si. Slab zvok. Mogoče mora malo bolj levo, desno iti, ali neki. Aha, vidi, samo bo levo sem šel pa... Pejt. Model, te desno sploh noče delat. Alalalalalala. Joj, kar pratal mi je. Aj, gre na umo klet 10 let, kaj nada. Sej, ja, ful dobro, što se pa zgodi, kaj golfaš. Sej ne golfam, to sem si sam malo pomagal. Veš, to je uno, kaj imaš vital na auto, pa se malo potegneš. Gaz, to je to, sam gaz. Ali pa tudi ne, jaz delam preval. To lahko obrnem, a bo meni to ratel. Imamo to. Gaz, dol. Leva. Kaj s tabo avto? Kaj ti je? Kaj se zatikaš? Levo. In kva sem se zdaj... Aja, nased... Stari, za pol tovornak spa dost nizak, no. Pa kva so te opiče zvokovi? Zvokovi. Ma, send it, brat, just send it. Kva je bilo to, model? Jaz sem se kar zataknul noter, kakor da sem na lim glih kar padel. Ojo? Majster, to je pa cel hollywoodski film, kar zagoril sem. Parkour. Evo kuku, a kaka. To je dost zanimivo, gledat mene, kako ne znam vozit, kot vedno. Aha. Naj daj goni se, nekam auto, en glup zabit auto. Kaj se prevlačeš? Kuko? Kuko pa to zdaj dela? Model. A ti malo pomagam, na? Na, ti še malo pomagam, no dej. No dej pa dol, no. A je ne, boš kar tako. No, pejt. Tako, ja. Sem, to ni golfanje. Sam auto sem malo pomagal, kaj je bedak postal. Joj, sam, ne letet auto, sam malo. Pejt greja tukaj? Pejt greja sem. Pejt gor. Pejt gor, ne, drž ga. Dej, odbi ga kaj. Pejt sem. Ne, a ga lahko je zavij. Aha, imamo, ne, dej, še ga prim. Ne, še malo upočasen, dej pejt gor. Pejt gor. No, če je gor. Če golfat ne moram, če ne znam. Skor. Kuko, stari, pa kuko. Čist lahko, sam kuko. Aha, Ne bo se mi zdaj zataknil, dej ne zajbavi se. Oje, to je pa še huj zdaj, kar sem naredil. E, ja, ful dober, a ne. No, v glavnem, jaz sem dosti za to epizodo. Če hočete še vidjeti nadaljevanje tega, povejte v komentarje, mogoče bom. Dosti za ta video, dosti ste gledali, kako jaz failam. Moramo kaj prišparati za drug video. Kakor ste videli, jaz nisem dober parkour, zato tudi sam tega ne proizvajam, da vse kosti ne zlomam. Ampak hvala lepa, ste gledali video, prosim, pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej, nikvoga.com, najboljše majice, pulover in to je to, kar imamo tam. Hvala lepa, čau, bau, jau, hau.